najslabše navadi, ker ni hodil, da vsi vejo, da je ob 2 zjutraj čokolada. Po moje nisi medin. Prašaj. Prašaj, nisem medin. No, pol pa napišite v komentar, če tudi vi jete čokolada ob 2 zjutraj. Jo, jo, jo! Mi dva smo Matic in Gašper, brata iz Polkaholikov in vi gledate challenge na džungli, koliko se poznamo med sabo. Komentiraj, lajkaj, subscribe. Pa veš kaj lahko v komentar napisali? Če imate vi kakšnega brata ali pa sestro, lahko naredite podobno, pa spodaj v komentar napišete, kak je vam šlo, mogoče kaj boljše kot nama. Mlajši imaš prednost, ajde. Jaz pa sem prijazen, pa ti odstopim. Ne, ne, kar. To je klasično okreganje pri nama drugače, ampak okej, izvoli. Okay. Moja najljubša ura v šoli. To je pa pri vseh. Po moje enako, glede na, da si taki športni tip človeka. Ziher fizika, ne? 3, 4, zdaj. Ziher, imam prav. 1000000%. Odmor! Odmor pa ni predmet, človek. Ja, za mene je, jaz sem bil vedno prisotni. Ja, pri odmorih, ne? Ja. Da sem se prič poljubil. Ok, 3, 4, zdaj. Ziher fizika. Glatko, glatko. Na podlagi čega? Kdaj pa ste se vi tudi spolaj napisati nujno? Ziher, ne vrcu. Naprej. Ajde. Ugotovi, kaj je moja najlepša hrana? Kaj ti jaz vem, omg, no. Pa ti vse ješ. Razen paradižnikov je juhane. Ok, si? Ne, glede na to, koliko jih poješ včasih za kosilo, mislim, da to. Ajde. 3, 4, zdaj. Kaj vsaj enako? Dumec. Fast food, ja, omg! Ja, kaj pa od fast food? Moraš biti na tanču, to ni fair. Fast food, jaz vse pojem. Hamburger, magice, wrap, pizzo. Karkoli, ko je. Veš, kako zdaj to zgleda po treh vprašanjih? Kot da ti mene v nulu poznaš, pa tebe nikakor. Kot da nema v isti hiši živimo. Exactly. Ja, ni fore, stari. Ajde. Si? Ja. Ne vem, če bi ti lahko ali teže. Lahko ali teže. Kar težko, ker tak se vele. Najslabša navada moja. Uf, z lahko to. Ne mi rekel, da jih je več, ne samo pa se odločim med dvema. Ja, vse jih imaš kar več, tako da ne vem, kjer naj napišem. To ni fair. Po moje je to največje, pa če bi najno mamo ali pa ate vprašali, bi moje isto rekla. Si? Čakaj. 3, 4, zdaj. Ajde. Spanje. Naaaaaa! Ok, na robe si imel, ne. Obe sta prav, karkoli bi napisal, sta obe prav. Ja, drugače sta obe prav, zelo rad spim, to lahko potrdi on, ko že on. Pa zelo rad je, to tudi lahko jaz potrdim. Pa to lahko potrdi naš hladilnik doma, vsi lahko to potrdijo. Ajde. Daj nekaj lahkega, prosim, no. Kdaj sem dobil prvo negativno oceno? Če si jih imel veliko. Čakaj, takrat, ko smo še mi bili v tretjem razredu, ni bilo ocen še, ne? Ne vem, kdaj si ti v šolo hodil. Koliko krat si padal, zato moraš se zraven šteti. Nič krat. Mhm. V osnovni šoli. Ajde, je bilo v osnovni šoli, to lahko poveš. Ne bi vejlo. Si? Si ti? Ne, nisem. Ajde, Ziher. Tak je razred. Loser! Loser! Kaj si pa dobil šust? Zgodovino. Ajde, daj. Kaj bi ti dal? Najljubši film. Film? Najljubši film. Ne serija, ampak film. Same risanke, gledaš. To pa zdaj želi. Ne, drugače imam pa risanke rad. Ko sem imel malo, sem gledal Ninja Želve. Priznam tudi Vinci, sem čas si pogledal. Ajde, 3, 4, zdaj. Je prav Ziher, ne? Nekaj imaš fast and furious? Ne! Hiter in drzni. To si je zmislil, samo zato, ker ni hotel, da točko dobim. Pri kolikih meseci sem spodil. Lahko mamo pokličem? Ajde, 3, 4, zdaj. Koliko zdaj? 14 minut. Aaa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 
Najslabši
Kdaj je bil moj najslabši dan v življenju, pa kaj se je takrat zgodilo? Vse se vrača, vse se poplača, tudi z enim vprašanjem. Ajde, povej. Jaz najmo napisal, kar je peč. Brr. Spisal srednjo šolo. Ja, ne? Ne. Zakaj pa je bil vpis v srednjo šolo najslabša odločitev? Je zato, ker če si nepismen po treh letih srednje šole, se je tudi zavprašati. Kako roustanje to pred kamero? Ne, drugače pa bi najslabši dan, po moje v... Letos je bilo to, ko sem dobil meci, ne vem, kjer je pred, sem dobil ena. Potem pa sem še imel izpitno vožnjo, pa sem še to padel. Pa ni bilo prvič. Aja! Veš, kaj mislim. Sam veš, koliko dnevov bi to lahko dal pa... Koliko... Veš, če bi to dal, koliko krat si padal izpit, to bi smo lahko do jutri tu. Ja nič, Gašper je ostal brez besed, pa ne samo brez besed, tudi brez točk, tako da je totalni poraženec. Vi ste spremljali YouTube kanal Džungla, ne se pozabiti subscribe-at in klikniti zvončka, zato da ne zamudite nobenega videa. Nekaj si pozabil komentirati, komentirati. Predvsem komentirati, ker se mi zdi, da se bo vsi komentarji navezovali na njega, predvsem tisti negativni. Ja, thanks. Pa lajkati video. Če ta video doseže 3000 lajkov, izzovema brata, be cool brata Pile Tič, da posnameta part 2. Spavate mirno. To je to, spremljali ste YouTube kanal Džunglo. Subscribe. Poglejte zadnji video. Mi jo priporočamo. Tega pa morate pogledati. Pa tu se mora subscribe, ne? Čau. Alo, tu se mora subscribe. We'll be right back.